Dejan Grabič, jutri še zadnja domača tekma in tista, ki je pod katero piše samo nujna zmaga. Kako je priprava na tekmo? Ok, prej o tem govorim, bi o nekaj pozitivnih stvarih govoril še prej. Velike čestitke naši ženski ekipi za osvojitev pokalne lovorike. Po prejšnjem obdobju še res pomemben strateški cilj, klubski, se pravi obstanek mladinske in kadetske ekipe v prvi SML SKL. Tako da čestitke vsem, to je odlično. Zdaj pa kar se tiče tekme, ja, oboji potrebujemo točke, oni za zagotovitev obstanka oziroma 9. mesta, mi pa za teoretično možnost napadanje Evrope. In mislim, da bi znala biti zelo zanimiva tekma, ker je vložek velik. Kako poteka priprava na tekmo? Ravno to, tudi gostje nekako nujno potrebujejo točke, lahko to vpliva tudi na vašo pripravo, na drugačno postavitev Gorice morda? Mislim, da ne bo nekih velikih presenečenj z nobene strani. Vemo, kakšne so naše kakovosti, vemo, kakšne so kakovosti Gorice. Kar je to tveganje, ki ga mi bomo sprejemali, je njihov protinapad, kjer so lahko smrtonosni. Mi bomo neko tveganje morali prevzemati v vsakem primeru, ker moramo zmagati. In zagotoviti to, da nam te protinapadi ne bojo cureli. Kaj bodo ključne zahteve za vaše varovance? Energija, predajanje ekipi, kar se tiče taktike, to bomo pa z ekipo. Kaj reči o navijačih, potrebujemo jih na zadnji tekmi, tudi samo dogajanje na zadnji domači tekmi bo nekoliko širše. Ja, spet bi povabil, hvaležni smo za vso podporo, cenimo to. Spet bi povabil vse pristaše Mure, da pridejo prvo podpreti ekipo, da naredimo vse za to zmago. Druga stvar pa, da tudi vsi v čim večjem številu pridejo na Murino noč in da bomo, upam, da tudi z rezultati iz drugih tekem se lahko poveselili.